Slovenci že 24 let čakamo na zdravstveno reformo, ki bi naš zdravstveni sistem spravila v sodobne okvirje. Ta še vedno poka po šivih in nič ne kaže, da bi si lahko po to vlado obetali spremembe na bolje. Zanimivo je, da javni zavodi tonejo v izgubah in dolgih čakalnih vrstah, koncesionarji pa nimajo teh težav. Zaradi višjih prispevkov ne bo zdravstveni sistem nič boljši in čakalne vrste nič krajše. Bo pa lahko na ta račun še vedno mnogo ljudi dobro služilo. Najprej je treba prevetriti in racionalizirati sistem ter izkoreniniti odlivanje denarja prek preplačanih proizvodov in storitev. Če do tega ne bo prišlo, je vsak dodatni evro za pokrivanje luknje v zdravstvenem sistemu izgubljen. Vsi si zaslužimo enako in kakovostno javno zdravstvo.